sam tole še odlaufam, pa bom. A ja, pa bom kva. Ne, pa tako bom. Pa bom kva. Si še kar sound effect da razradim. Za naslednjo kremo potrebujete tole kako? Oh, hej, jaz sem Ana. Sam tole še odlaufam. Takoj bom. Dobrodošli pred mojo Guda Fooda kuhno. Vsa hrana je boljša, če si jo zaslužimo. Ampak tale je dobra, tudi če si jo ne. Fit mango! Vedno me sprašujete, kdaj bo mango, kdaj bo mango. In danes vam predstavljam Fit mango. Ima 5 plasti. Spodna je podlaga iz oreščkov, potem imamo kremo z jogurtom in chia semeni, sledi mango plast, smetana in na vrhu posip. Tole so sestavine, ki jih potrebujete. Začeli bomo s podlago in res bomo hiter fertik. Pečice za ta recept sploh ne rabite. Vse sestavine za podlago preprosto zmeljamo v sekljalniku. To pomeni 35 g nesoljenih pistacij, 20 g mletega kokosa, 100 g indijskih oreščkov, 45 g dateljnov in 30 g stopljenega kokosovega olja. Fajn je, da podlago na koncu malo pritisnemo ob dno kozarca. Za kremo zmešamo 400 g kokosovega deserta, eno žlico javorjevega siropa in eno žlico semen chia. Medtem, ko pripravljamo naslednjo kremo, bo tale lonček počakal tu. Za naslednjo plast potrebujete kokosovo mleko v pločevinki, z njo lahko vmes malo potrenirate. Potrebujemo pa 100 g te maščobe, ki se je nabrala na vrhu, vodo pa lahko odlijemo za kak smuti. Dodamo še mango in eno žlico javorjevega siropa ter zmiksamo do enotne zmesi. Lonček gre zdaj spet v hladilnik, zdaj nam pa preostane samo še to, da stepemo 300 ml riževe smetane. Ta korak lahko izpustite, jaz bom pa za okras dodala še žličko chia semen. Tole je bil moj Fit mango, najboljš bo, če ga čez noč postavite v hladilnik, ampak bom tudi razumela, če ne gre. Mi pa se vidimo naslednji mesec. Čau!